Si delal tudi na ministrstvu za kulturo, kot svetovalc za glasbo. Tako, ja. Pet let, ne? Ampak pol... Jaz sem bil tam vse skup 9 let. Huh? Se pravi, jaz sem špilal v bendu, pisal diplomo, pa delal na ministrstvu. Kot študent. To je bilo recimo eno mojih najbolj intenzivnih obdobij. Star sem bil tam nekaj 23-24 let takrat. Se pravi, s faksom nisem pretiraval, ne? To je šlo lepo počas. Ja. Sem imel pa že zelo veliko delovnih izkušenj takrat. No? Mislim, jaz sem začel delati na ministrstvu leta 2004, se mi zdi, ja, pri 22-ih, wow. V nekaj cajta nazaj. In sem pač tam delal vse. Ne? Kar so mi porinilo v roke, to sem delal. Dobesedno sem delal vseh štukih, od kleti do 3. nadstropja. Sem se ful naučil. To je bilo res super. Ne? Jaz sem tam delal z ljudmi in sem točno videl, aha, ta zna to dobro, on mi je imel švoh v tem, bom jaz pač delal tako. In potem, v bistvu, kar sem diplomiral, pa je bilo to že ono zelo glasno obdobje od 2008, 2009, 2010, ker se ni zaposlovalo v javnem sektorju, štala z krizami finančnimi in podobno. Ampak nekako sem dočakal, bil predvsem dost potrpežljiv, ne? Ker pač študentsko delo na javni pravi ni neki blazen denar, niti neki blazno zanimivo delo. Ampak potem je bistvo naneslo tako, ja, da glede na to, da sem pač glasbenik, glede na to, da sem se s tem tudi nekako s tekom faksa cel cajt na glasbo opiral, iz tega črpal van, je pol hitro prišlo od tega, da sem dejansko začel delati tam kot svetovalec za glasbo, kar se mogoče sliši bolj fascinantno, kot je to dejansko bilo, v smislu, da moraš pač dol delati te birokracije. Krati mi pa ni bil problem delati te birokracije. Pač meni bilo sedeti 8 ur tam, v bistvu čist fajn. Pa dosti sem naredil, pa dosti sem hodil po koncertih in tako. Ne. Tukaj sem prš. No, dajte me vprašati. Ja, kaj je bila pol točno tvoja naloga tam? Oziroma, lahko povemo za začetek, ki si omenil ta nadstropja, pa kaj je kdo delal. Kako je sploh strukturirano evo, eno ministrstvo za kulturo? Ministrstvo za kulturo je podobno kot vsa ostala ministrstva, vsi ostali birokratski aparati, to je tekoči trak. In to je tudi ena zanimiva prigoda mojega življenja, ker sem pač iz Rogaške Slatine, ne, Donat MG, Driske in te stvari. Sem tudi delal tam v tej polnilnici, par poleti kot dijak in sem videl, koliko pač tekoči trak, laufa in koliko so razdeljene vloge in kdo v bistvu kaj počne. In z tega vidika mi je bila birokracija vedno zelo zanimiv pojav. Ne? V smislu, na kak način lahko ti optimiziraš delovne procese tako, da ljudje dejansko pravljajo svoje delo in tako naprej. Ne? Seveda, da je razlika med tekočim trakom in človeškim faktorjem je pač jasna. Ne? Da pač mašina se ustavi takrat, ker se mora ustaviti človek pa malo prej. Ne? In potem tukaj je problem. Skratka, kaj sem delal oziroma kako je sestavljeno to, se pravi, tam so različni direktorati, direktorat za umetnost, direktorat za medije, direktorat za kulturno dediščino in pa seveda ta, rečemo temu, uprava, kabinet ministra in podobno. Ne? In potem v bistvu v prvi vrsti ministrstvo za kulturo skrbi za podporo tako zvanemu javnemu sektorju. Se pravi, to so vse SNG opera in balet, Cankarjevi domi, vsi muzeji, ne vsi, veliko muzejev, galerije, skratka javne institucije, ki pač se ukvarjajo s kulturo, z njenim predstavljanjem. Pol je tukaj nevladni sektor in samozaposleni v kulturi. Tisto rečemo malo bolj low scale varianta, se pravi manj denarja vloženo na to in po drugi strani tudi več samostojnosti. No in tukaj sem na njihovi strani. S temi sem se jaz recimo ukvarjal. Ne? Se pravi, jaz sem imel čest razpise za nevladni sektor, za samozaposlene v kulturi pa to. Ne? Kar pomeni, čez mene je šlo na letni ravni nekje 500, 600, 700 projektov, ki sem jih mogel proceduralno speljati. Ne? Se pravi, so se prijavljali, jaz sem imel strokovne komisije, ki so to zbirale in jaz sem pol furo postopek, odločbe, pogodbe, zahtevki, izplačila, cep. Spravo, ti si v bistvu bil un faktor, ki je rekel, to bomo podprli, tega nisem ne bil ta faktor, ne. Do tebe je že prišlo tist, kar bomo podprli. Oziroma, do mene je prišlo vse, aha. Vse, kar je bilo prijavljeno, potem sem pa bistvo jaz to pripravil za svojo komisijo. To je bila, par komisij sem dal skozi, to je bila ponavadi, to je tak svet modrecev, ne? Se pravi 5-6 ljudi, ki so pač vsak strokovnjak iz svojega žanra, rečemo temu, in oni v bistvu potem razpravljajo o tem, pač denarja je večinoma manj, kot bi si ga ljudje želeli, vlog je veliko več, kot jih je na koncu podprtih, in je pač tukaj en postopek, ki je to treba transparentno, pač čim bolj primerno speljati. Se pravi, ti si bil v bistvu prvi filter, ne?
Še preden je prišlo do tistih končnih. Jaz rečemo, da sem bil filter do te mere, da sem moja naloga je bila ugotoviti, če je pač nekdo, ki je poslal vlogo, upravičen, da je poslal vlogo. Ne? Se pravi, imaš pogoje, imaš kriterije. To je vedno pri razpisu. Ne? Pogoji so neki, ki jih moraš enostavno izpolnjevati, če jih ne izpolnjuješ, greš van. Adio, ja. To sem jaz delal. Ne? Kriteriji so pa stvar, rečemo, neke subjektivne presoje, poznavanje scene in rečemo neke neodvisnosti. Ne? Se pravi, jaz kot uradnik nisem mogel biti v logi, ker se bo odločil, komu bomo dali denar ali ne. Ne? Se pravi, je to mogel biti neko telo, neko zunanje telo, večjih ljudi, ki je pač potem nek konsens doseglo. Ne? Tako da jaz v bistvu nisem bil v vlogi, da bi rekel, aha, ti už dobil, ti pa ne, pa dal ti bom, ne vem, 5 jurjev, čeprav jih hočeš imeti 10. To ni bila v bistvu moja naloga.